Kaj najbolj pogrešam? Ja, študentsko življenje. Pogrešam podporo s tribun. Predvsem potovanje. Vnukinjo in vnuke. Pogrešam tudi, da nisem imela maturantskega plesa. Da so polni štadioni. Pijačo s kolegi v petek zvečer. Publika v živo, aplavz. Zato sem se cepil. Zato se bom cepila. Zato. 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 Zato se bom cepil. Čas je, da se življenje vrne nazaj. Cepimo se. Ministrstvo za zdravje.